Odlično, videli ste, kako hitrejši je bil od avstrijskih branilcev Jan Muršak. In lahko bi zapeli tisto himno, ki je bila nekoč zelena. Kakor vihar je krenil Jan Muršak in dosegel gol. Kakor vihar so hitra krila prešla v napad. Kar jim je mar, čvrsta obramba tujih vrat. Naš centerfor zdrvel je šoko naprej kot meteor. Vole udari vratarja, prebari in mreži je prvi gol. Vole udari vratarja, prebari in mreži je prvi gol. Hurra! Kakor vihar je krenil Jan Muršak in dosegel gol.